Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v srednji informativni oddaji Ptujske televizije 5TV. V ponedeljek je v konferenčni dvorani gasilskega doma na Ptuju potekala še zadnja seja mestnega sveta mestne občine Ptuj v letošnjem letu. Tokratna seja je bila decembrska, praznična, s 17 točkami dnevnega reda, ki niso prinesle daljših razprav. Tista prejšnji mesec je bila bistveno bolj pomembna, ko smo sprejemali proračun, nekako smo se letos odločili, da tega ne pustimo za zadnjo decembrsko sejo, ki je vseeno sama po sebi že tako malo praznična, gre vseeno za en zaključek leta, tako da smo dali na to sejo mogoče malce manj komplicirane točke ali pa manj take, ki bi lahko prinašali neki razdor, tako da mislim, da smo tudi s tem simbolično sejo zaključili spravno in v nekem dobrem pozitivnem vzdušju. So pa svetniki sprejeli tudi točko o prodaji deleža nepremičnin na Osojnikovi cesti 9, kjer bo stanovanjski sklad gradil nova stanovanja. Mi smo se takrat na sestanku z Stanovanjskim skladom Republike Slovenije dogovorili, da pripravimo vso potrebno dokumentacijo, pomeni, da pripravimo do gradbenega dovoljenja, potem pa, ko bo gradbeno dovoljenje, potem Stanovanjski sklad Republike Slovenije odkupi parcelo in je sam investitor. To je neki dogovor, zdaj mi te projekte pripravljamo, parcelo smo odparcelirali ravno toliko, kolikor je potrebno za to, da se ta blok zgradi. Torej skupaj z funkcionalom, mi bomo to prodali po neposredni pogodbi, kar nam omogoča zakon, ker gre za izgradnjo neprofitnih stanovanj, tako da si obetamo, da bi bilo lahko v letu 2023 potem dejansko ta naložba tudi izvedena strani stanovanjskega. 43 stanovanj, gre za manjše stanovanjske enote, takšne kot nam jih kaže pač vsakoletni oziroma dvoletni razpis, kakšne potrebe imamo v mestni občini, temu smo prilagodili ta stanovanja in seveda se vsi srčno želimo, da pride do čim prejšnje realizacije tega, da bomo lahko zaprli tudi to poglavje, ki vemo, da je težava, sploh ko rastejo cene nepremičnin v nebo in marsikateri mladi ali pa tudi starejši občan ima stanovanjsko problematiko, ki jo bomo na tak način tudi reševali in naslavljali. Ker se leto 2021 zaključuje, je županja mestne občine Ptuj na kratko povzela to obdobje. Ja, mestna občina Ptuje, tako kot njeni občanke in občani, tudi vsi državljani in državljanke, bila postavljena pred neke nove izzive. Mislim, da smo se z njimi dokaj uspešno spopadli. Kljub vsemu smo se vsi pač prilagajali tem nekim novim, norim okoliščinam in smo nekako zvozili. Jaz upam, da je tega zdaj konec, da bomo vseeno v prihodnem letu v taki čas, bo še to samo en bled spomin in da bomo kljub vsemu naredili in izvedli vse projekte, ki smo si jih zadali. Drugače pa mislim, da je bilo leto dokaj uspešno. Glede na okoliščine, mislim, da kar smo zadali, smo naredili. Komunalno podjetje Ptuj v celoti oskrbujejo uporabnike pitne vode v 17 občinah Spodnjega Podravja in v 6 občinah oskrbujejo posamezna naselja. Za vse uporabnike redno kontrolirajo kvaliteto pitne vode v črpališčih, v vodohramnih in prekončnih porabnikih na omrežju. Kemijski laboratorij komunalnega podjetja Ptuj se nahaja od leta 2010 v objektu centralne čistilne naprave mesta Ptuj in v njem je 8 zaposlenih. Ti izvajo akreditirane analize za odpadne vode, kar zajema monitoringe odpadnih vod iz čistilnih naprav in odpadnih vod iz industrijskih naprav, neakreditirane analize za živila in brise ter analizo pitne vode. Pri pitni vode v sklopu notranjega nadzora našega podjetja izvajamo mikrobiološke analize, ki so pač najbolj pomembne za pitno vodo. Ne? Če naštejemo, to so po pravilniku, so skupno število mikroorganizmov, šerihije okoli, enterokoki, kolifornne bakterije in klostridija. Zraven te še izvajamo druge mikrobiološke analize, ampak niso v sklopu notranjih nadzorov, ne, in tudi niso akreditirane. Potem kemijski del je tudi pomemben pri pitni vode, tukaj pa izvajamo te splošne kemijsko-fizikalne analize, ki se izvajajo na terenu, temperatura, pH, organoleptične, se pravi senzorične analize, in potem kationski, anionski del, se pravi vsebnost kationov, anionov v vode, kakšna organska onesnaženost vode, to je TOC, oksidativnost
oziroma drugače reče permanentni indeks, potem barvo, motnost, v bistvu vse parametre, ki jih zahteva pravilnik o pitni vode v sklopu notranjih nadzorov. Pri pitni vodi v laboratoriju izvajajo mikrobiološke in kemijske analize. V splošnem je naša kvaliteta vode dobra, zelo dobra. Ne vem, kje drugje lahko v bistvu črpaš vodo in jo z manjšo, bom rekel, z manjšnimi filtri, z določeno obdelavo lahko že uporabljamo. Je mikrobiološko neoporečna, se pravi že v štartu, že tisto vodo, ki jo črpamo. Tako da je, kar se mikrobiološkega stanja tiče, naša voda dobra, odlična. Seveda tu pa tam se pojavljajo kakšne, bom rekel, kakšni dogodki, kjer pač treba vodo ali so tudi za to obvestila, prekuhava ali se izvajo kakšni ukrepe. Kar se pa kemijskega dela tiče, ne, tukaj pa pač se to že poznajo, tudi javno znano, so bili do zdaj vedno najbolj izpostavljeni pesticidi in nitrate, kar je posledica določenih panog, ampak je vse skladu z pravilnikom, je pod mejnimi vrednostmi. Zdaj točne rezultate pa je potem lahko zaslediti tudi na naši spletni strani, kjer so ta poročila javno dostopna. V kemijskem laboratoriju komunalnega podjetja Ptuj izvajajo analizo pitne vode iz 82 odjemnih mest celotnega spodnjega Podravja in do 15. decembra so skupno opravili analizo okrog 1100 vzorcev pitne vode. V soboto se je na ptujski tržnici v dopoldanskih urah odvil dobrodelni decembrski dogodek Dobrodelna kitara. Marka Soršaka Sokija ne poznamo zgolj kot bobnarja v skupini Elvis Jackson. Širši javnosti je postal znan predvsem po projektu 20 za 20, v katerem je želel vsem šolam v Sloveniji priskrbeti glasbene inštrumente. Akcijo sedaj nadaljuje in nadgrajuje z nekoliko drugačno vsebino. Ne morem nehati nekako migati v teh smeri. Zdaj že na žalost osnovni šol nisem mogel obiskovati zaradi situacije, ki jo živimo. In ker so se z Jernejem nekako tukaj spet našla po nekaj časa, je meni prišla ideja, da bi ta kitara lahko bila ena taka simbolika in iz nje lahko naredimo tudi nekaj dobro delo. In tako je prišla ideja, da bi ta kitara krožila do slovenskih glasbenikov, na katero bi zaigrali in Matejo, seveda Matejo, mu tudi kar lepega sporočili in se ustvari potem taka lepa zgodba prav tega. Zbirate denar za Mateja, za kombi, nujno ga potrebujete za več stvari, kje ste za sredstvi? Prej ste na hitro omenili, polovica sredstev je že nekako zagotovljenih, koliko pa bi se še potrebovali? Ideja je, seveda, moram poudariti, da ne gre, ne mi ne bomo kupili kombija, mi bomo pomagali. Torej, pomagali pri do cilja, da bo ta mama in Matej lahko imela ustrezno prevozno sredstvo. Cilj pa je, da presežemo ta znesek in gremo korak naprej in tudi, če lahko rečem podnarekovaj, druge Mateje razveselimo, ki so v podobnih zgodbah, zato si tudi želim, da bi bila ta akcija čim bolj uspešna. Trenutno, kje smo, ne vem točno, vem pa, da smo čez polovica, tole je bilo na koncu, ker nam pri tem dogodku pomaga palčica, pomagalčica, ki se vsi zelo dobro spomnimo. Dobrodelna kitara, projekt je do sobote potekal na spletu, se je prvič javno pojavila prav na Ptuju, kjer je občina z veseljem priskočila k izvedbi projekta. Nam se zdi zelo pomembno, da smo sploh v teh prazničnih dneh še posebej dobrodelni, čeprav si želim, da ta dobrodelni duh res se ga spomnimo in ga živimo skozi vse leto. Me res veseli, da je Ptuj tisto prvo mesto, od kjer zdaj štarta ta dobrodelna kitara skupaj z tem namenom, torej da zbiramo sredstva za točno določen cilj in jaz verjamem, da nam bo skupaj uspelo. Posebno kitaro, s katero se zbira sredstva, je z željo pomagati ustvaril Jernej Ježovnik. Ta kitara je v bistvu trup kitara je nared iz tam okoli 5000 cententno, vse skupaj pa drži skupaj epoksi smola. No. Kako ste se tega domislili? Jaz sem v bistvu lani že naredil sep eno tako kitaro. Ne vem, tako spontano, z enim prijateljem smo se nekaj imeli, da bi si naredila svoje kitare
On je rekel neko klasično, jaz sem rekel, da bi imel nekaj posebnega in pol enkrat ta ob enem hladnem pivu, ta cik cik, je prebudil idejo. Tokratno povabilo na Ptuj, da je dogodek dobil dodano vrednost, je sprejel Miran Rudan. Zelo, zelo lepo, glede na to, da jaz sem to že pri krizu, bom rekel, vse skaj počel, nekako srce mi govori, bom rekel, tisto, kar res mora človek tudi narediti, ampak bom rekel, pa ne zaradi tega, da hočem zdaj župani dati kaj plusa, Štajerko imam, nekako pol življenja mojega je v Slovenski Bistrici, to pomeni zelo, zelo blizu Ptuja, Ptuj mi je pa najlepše mesto praktično v tej državi in bom rekel, res je nekaj novega, to nisem videl zelo v letu in pol, tako da malo me je sram, ampak definitivno bom rekel za tako zadevo, pa tudi v naslednje, res imam srce in nenormalno bom rekel željo potem, da res se to tem ljudem tudi na najlepši način tudi mi odložimo ali pa bom rekel, naredimo eno lepo zadevo zaradi tega, ker nekateri ljudje mogoče malo drugače gledajo na vse skrb to in tega si ne morejo privoščiti, mi smo pa tukaj, da jim pomagamo, da dejansko so vse skrb to lahko doživijo tudi ne. Marko se je z Matejem invalidnim fantom srečal v času korone in ob njunem snidenju spoznal težavo, s katero se Matej in njegova mama soočata dan za dnem. V bistvu rabiva kombi. Veliko vozilo, da spravva vse stvari noter, da spravva voziček, da spraviva psa, včasih tudi tricikl, da lahko gremo kam na kakšen izlet. Sicer bi bila zelo zadovoljna, če bi lahko imela kakšen mejhen avto, da ga porineš vsako lukno pa parkiraš povsod, ne? Ampak pri takih otrocih, pri takih osebah, ki so na invalidskem vozičku, to nikakor ne gre, ne? Nažalost. Sobotni dogodek je bil v prvi vrsti namenjen za Mateja in njegovo mamo, da se jim olajša življenje. Nažalost pa je zmotil nekoga, ki ne misli tako in je nenapovedano zbiranje, čeprav na dobrodelnem dogodku in v manjšem številu prijave policiji in inšpekciji, ki pa sta svoje delo do vpletenih opravila korektno. Pri vedno večjih količinah odpadkov na pomenu pridobiva krožno gospodarstvo. Skupaj s podjetjem Zeus so k nameri ponovne uporabe še delujočih odpadkov pristopile javne službe Ptuj. Projekt Spodbujamo e-krožno je usmerjen v zaveščanje ter spreminjanje navad potrošnikov in ostalih deležnikov za podaljševanje življenjske dobe aparatov. S projektnimi orodji, kot so potujoča popravljalnica, spletna platforma in kotički ponovne uporabe ter organizacijo dogodkov za splošno in strokovno javnost, promovira krožne poslovne modele popravila aparatov, souporabo ter ponovno uporabo aparatov. Za omenjeno skrbi podjetje Zeus. Želimo s tokrašnjim projektom opozoriti na to, da so nekateri produkti, proizvodi še vedno uporabni, da jih je možno ločiti in ponovno uporabiti. Ne. Električna elektronska oprema namreč iz dneva v dan količina narašča, tako po prodaji kot pa po samih odpadkih in ugotavljamo, da je veliko teh aparatov še vedno delujočih. V sklopu tega projekta je ena od aktivnosti ponovna uporaba in pa postavitev na vseh, pri vseh izvajalcih javnih služb takšne kotičke, kamor lahko gospodinstva oddajo še delujoče aparate, ti aparati se potem pripravijo na ponovno uporabo in se po nekih simboličnih cenah lahko prodajo drugim gospodinstvom. Na ta način seveda varujemo okolje, varujemo naravne vire. So pa seveda še druge aktivnosti v sklopu teh projektov, ki se nanašajo predvsem na spodbujanje servisiranja. Tudi tu ugotavljamo, da je vedno manj servisiranja, da se ljudje pri enostavnih problemih ali pa težave z aparati raje odločijo za nakup novega, ne. Potem je tu možnost souporabe aparatov, torej da enak isti aparat z drugimi gospodinstvi, z drugimi posamezniki v podjetji lahko delimo in pa spodbujamo mlade k vzpostavitvi poslovnih modelov ali pa rešitev, kjer se na nek način določeni izdelki več uporabljajo, manj obremenjujejo naravni viri. Torej, da ni le zbiranje in recikliranje, ampak da poskušamo zadržati te proizvode električno elektronsko opremo čim dlje v krogotoku. Na Cerogajke je potekal podpis pogodbe med omenjenima podjetjima. Hrati so v uporabo predali tudi prostor, kjer se bo še delujoče aparate zbiralo. Nekako smo se kot podjetje že zadali cilj, da poskušamo iz odpadkov, ki sicer končajo nekje na odlagališču ali pa podobnih, manj primernih prostorih, da poskušamo te izločiti že v nekem prejšnjem masnem toku in jim dati mogoče neko novo življenje, jih osmisliti si drugače, če ne drugače pa se reciklirati. In ne moram reči, tu podjetje Zeus, ki prvenstveno seveda to počne na odpadne električne elektronske opreme, z njimi že zelo dobro sodelujemo, smo že kar nekaj projektov njihovih podprli, saj so res vsebinsko dobri.
In tudi današnji je bistvu takšen, torej verjamem, da bomo iz nekega odpada, ki bi sicer vseboval tudi takšne odpadke, ki jih je danes možno prepustiti tukaj, našli nekaj novega lastnika, ki bo tega vesel, ki mu bo mogoče tudi olajšal sicer kakšen nakup, bo tudi ga manj stal in seveda vse vabimo vse tiste, ki se srečajo doma z neko elektronsko napravo, ki je mogoče več ne uporabljajo ali pa bi jo želeli predati nekomu, ki jo bo uporabljal naprej, da to lahko storijo tudi v zbirnem centru na Gajkah. Pomembno je poudariti, da se okrog 2% takšnih naprav poprečje vsako leto najde med zbranimi e-odpadki in te po nepotrebnem končajo v predelavi materiala. Zdaj pa lahko vaša še delujoča naprava najde novega lastnika. V sredini meseca decembra je šel zbornik Pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož 7, katerega je podrobno za našo televizijo predstavil urednik zbornika Martin Štajner. Na vsaki dve leti pripravijo in izdajo v Pokrajinskem muzeju Ptuj Ormož strokovni zbornik. Sedmi zbornik prinaša 18 prispevkov muzejskih strokovnjakov. Nekako smo začeli s prispevki na temo COVID-19, to je pač aktualna tema. Govorimo pa preprosto o tem, kako muzej funkcionira v teh posebnih pogojih. Je funkcioniral od lanskega leta in trenutno še vedno delamo v enakem principu, kot je bilo. Zato prispevki govorijo na to temo, kako se je muzej prilagodil temu, da ni obiskovalcev in kako smo vseeno spostavili stik z njimi. Potem imamo seveda nekaj tudi prispevkov o vtisih obiskovalcev, o njihovih mnenjih, potem prispevek o tem, ali je lahko muzej generator razvoja mesta Ptuja, recimo, predvsem v turističnem smislu. Ker pa naš muzej pokriva pravzaprav relativno široko območje, imamo tudi kar nekaj prispevkov izven Ptuja, ne? Tako recimo imamo prispevek o pletarski šoli v Cirkulanah, potem imamo prispevek v društvih v Svetem Tomažu pri Ormožu, potem imamo prispevek o sokolih v središču Obdrave, desetletnica je, kar smo odprli nove prostore v Ormožu v Grajski pristavi, tako da imamo nek rezime vsega, kar se je v desetih letih dogajalo, potem pa na Ormož vežemo še en prispevek, ki je arheološki in sicer z naslovom Ormož pred Ormožem, govori pravzaprav o prazgodovinskem Ormožu kot takem. Ne. V zborniku imamo potem še dva arheološka prispevka, ki sta vezana na bronasto dobo, prikazujeta pač čas te prazgodovinskega obdobja. Imamo lepo število prispevkov z konzervatorsko-restauratorskega področja, imamo pač številne restauratorske delavnice in naši strokovnjaki, ki pač delajo na posameznih kosih, so prispevali svoje prispevke na to temo o restauriranju posameznih muzealij kot takih in predmetov, ki v muzeju so. Ne? Potem imamo pa seveda še nekaj z področja glasbil v enem didaktičnem inštrumentu, ki so ga posebej izdelali. Urednik zbornika Martin Štajner je izpostavil še dva posebna prispevka o ptujskih umetnikih. Skoraj pozabljenem ptujskem slikarju Ozvatiču, ta bo po moje za ptujčane zelo zanimiv, ker ga nekako nimajo v spominu, deloval je v Avstriji, tudi celo spremenil ime in tako naprej in bodo lahko prebrali zelo obsežen in zanimiv prispevek na to temo, pa še en umetniški in sicer o slikarju Janezu Šibili. S tem pa nekako tudi zaključimo zbornik. Obsežen zbornik so podprli Ministrstvo za kulturo Republike Slovenije, Mestna občina Ptuj in Pokrajinski muzej Ptuj Ormož. Zbornik sam je natisnjen na 384 straneh, ne, je kar obsežna publikacija. Vedno imamo naklado 300 izvodov, preprosto lahko bi bilo več, ampak toliko kot je sredstva, toliko lahko tiskamo. Torej, ko nam dajo predračune, vidimo, koliko bo to stalo in potem lahko določimo naklado in nekako 300 izvodov se seveda izide. Ne? Zbornik sam je vreden nekje dobrih 10 000 evrov. To so sredstva 10 do 12, recimo. Ne? Zbornik Pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož 7 in tradicionalni muzejski koledar za leto 2022 s podobami tapiserij dveh velikanov slovenske likovne umetnosti Marija Preglja in Franceta Miheliča lahko brezplačno dobite na muzejski blagajni na Ptujskem gradu v odpiralnem času muzeja. Potem, ko smo si lahko v galeriji Luna na Murkovi ulici v zadnjih mesecih ogledali razstavo vidnejših likovnih umetnikov 20. stoletja, so sedaj prostor namenili slovenskemu grafiku.
V galeriji Luna bodo prihodnje mesece gostili slovenskega slikarja in grafika Milana Unkoviča, sicer razpetega med Radljami in Korčulo. V najnovejši slikarski fazi se Milan Unkovič posveča človeški podobi, kjer je portretno interpretiral obličja stvarnih oseb iz lastnega življenja in jih ukomponiral v fantastične, celopostavne figure, v celoti plod domišljije, da ne govorimo o razkošnih oblačilih, ki opazovalca spominjajo na renesanso, barok, ruski folklor, turška in indijska oblačila in morda na še kaj, a nič od tega ni popolnoma res. Razen morda katedrale, kjer je na ženski figuri upodobil obleko s prepoznanimi gotskimi arhitekturnimi značilnostmi. Med moškimi in ženskimi figurami so bistvene razlike že pri sami fizionomijah, saj so obrazi moških praviloma starikavi, strašansko zgubani, njihove oči vodene, prazne, zahrtim pogledom, lahko bi celo dejali, da so upodobljeni s hiperrealistično risbo, medtem ko so ženske v zadnjem ciklu imenovane kraljice, mlajše lepotice, ki z obrazom izžarevajo dobroto, v njihovih pogledih pa je poduhovljena milina. Tokratna razstava v galeriji Luna je prodajna. V petek in soboto se je v Dominikanskem samostanu na Ptuju odvil koncert komornega zbora Glasis. Kratek utrip z tega božično-novoletnega koncerta sledi v naslednjem prispevku. Komorni zbor Glasis deluje pod okriljem kulturno-umetniškega društva Markovski zvon iz Markovcev. V zboru prepeva 24 pevcev z bližnje in daljne okolice, ki jih vodi dirigent Ernest Kokot. Zbor posega po vseh glasbenih zvrsteh od renesanse do sodobnih skladb avtorjev današnjega časa. Na dveh božično-novoletnih koncertih so se pevci in pevke z zanimivim repertoarjem predstavili v Dominikanskem samostanu na Ptuju. Obiskovalcem so zapeli 18 bolj ali manj znanih skladb. Iz svetovne glasbene zakladnice smo tako lahko slišali skladbe, kot so African Noel, All Is Well, Jingle Link, White Winter, Jingle Bells, I Can Tell the World in O Magnum Mysterium. V prepletu izrednih vokalnih napevov smo slišali tudi veliko slovenskih skladb, med katerimi so bile tudi Zvonce zvonom oglaša, Povsod sneg bel leži, Nocoje sveta noč, Sredi hladne zime in Blažena noč. Komorni zbor Glasis je pripravil dva zares lepa koncertna večera in je poslušalcem skozi glasbo prinesel nekaj praznično, božično novoletnega vzdušja. Zaključili smo še zadnjo redno ptujsko kroniko v tem letu. V naslednjih bomo za vas izpostavili dogodke, ki so nas zaznamovali v našem mestu v letu 2021. Do takrat pa lep pozdrav!